Dobrodošli v Ribniško selo, lokacija, ki ponuja popolno zatočišče za vse, ki si želijo miru in svežega zraka. Vsem, ki se želite umakniti od mestnega vrveža, a kljub temu ostati v bližini centra Maribora, predstavljam tole izjemno hišo, ki se nahaja na čudoviti zeleni lokaciji. Hiša je grajena leta 2011 in je klasične opečne gradnje, vseljena šele leta 2016. Ima 243 kvadratnih metrov bruto bivalne površine in se razprostira v treh etažah. V pritličju se nahajajo prostorna dnevna soba, jedilnica, kuhinja. Iz dnevno-bivalnega prostora se stopi na južno teraso, odkoder imamo dostop do urejene zelenice pred hišo. Dodatno se v pritličju nahaja še predsoba, sanitarije in shramba. Po stopnicah se povzpnemo v nadstropje, kjer se poleg spalnih prostorov nahaja tudi najlepša točka hiše. Prostorna terasa, ki ponuja fantastične poglede na okoliške hribe in zeleno naravo. V sončnih dneh lahko uživate na prostorni terasi, ki nudi fantastične poglede na zeleno okolico. V etaži se nahajajo tri spalnice ter svetla kopalnica s tušem in kopalno kadjo. Iz pritličja se po stopnicah spustimo še v kletne prostore, kjer se nahaja soba, utility ter manjša kopalnica. Ob hiši sta dva lastniška parkirna prostora. Ta edinstvena nepremičnina ponuja idealno kombinacijo udobja, elegance in naravnih lepot. Tukaj se bo vaš dom prepletal z naravo, ki vas bo napolnila z energijo ter vas vsak dan znova osupnila. Ta izjemna hiša čaka svojega novega lastnika. Ne zamudite priložnosti, pokličite in se vidimo.